Matej Lebič se oglasil, zdravo. Zdravo, lep pozdrav vam in vašim poslušalcem Radia Prlek. Verjetno si še vedno pod nebom. Še vedno sem pri prvi pesmi, ki je bila zelo uspešna, ljudje so jo res dobro sprejeli. Zdaj pa je ravno kar išla že moja druga pesem z naslovom V višine poletim. In verjetno si ti jo želiš. Tako, seveda. Vsak si želi v višine. Kako visoko? Čim više, kolikor se da. Tako na osebnem področju, ljubezenskem in pa tudi znanjem. To je pesem o romantiki in paru, ali še čem? Tako, opisuje mlad par, ki preživlja lep poletni dan v naravi in opisuje, kako ti lahko prava ljubezen da krila in te res popelje daleč nad oblake, v pod nebo. To je videti tudi v videospotu. Tako, ja. Ki je romantičen. Je zelo romantičen, seveda, ker je tudi glasba taka in potem skoraj da mora biti tak tudi videospot. Pokažeš pa tudi nekaj plesnih korakov. Tako, tudi nekaj plesnih korakov sem se naučil, čeprav nisem plesalec, še vedno ostajam pri petju in pa igranju na inštrumente. Verjetno ne bo ostalo samo pri teh dveh skladbah, kaj ti berem, da delaš naprej. Tako, v planu je še kakšna nova skladba, verjetno v začetku prihodnjega leta. V jesenskem pa zimskem času bomo pripravljali nove projekte in pa sledi še nekaj nastopov. Bova pa s tvojo sedaj šla tudi v naše radijski eter, zato Matej, poletimo v višine. Tako je, ja. Upam, da bo tudi čim več vaših poslušalcev skupaj z mano in mojo pesmijo poletelo v višine. Nora noč pred nama je, k sebi hitro stisnem te, bodi moja, naj srce gori. Zvezde priče bodo, da tu sva si usojena, tvoj dotik se meni prepusti. Lepo jdiva, naj zavedno traja to, kar imava, vetr tvojih se lasih poigrava. S tabo znova poletim v višine, s tabo več se ne bojim. Daj mi ne, ta občutek, ki ob tebi ga živim. Pod nebom sva oba v eno združena. S tabo znova poletim v višine, s tabo ven se ne bojim. Tak daj mi ne, nočki nove mi spomine. In še zdaj, saj sebe sem ti dal, dar več ne glej nazaj. V ognju sinca se igra silhueta najna, čez valove se preliva v dan. Prek obzorja s prstom slike riševa in loviva žarke jutranje. S tabo znova poletim v višine, s tabo več se ne bojim. Tak daj mi ne, ta občutek, ki ob tebi ga živim. Pod nebom sva oba v eno združena. Sem ti dal, znova poletim v višine, s tabo več se ne bojim. Zato mine točki nove mi spomine. In še zdaj, saj sebe sem ti dal, nikdar več ne glej nazaj. Ker s tabo v višine polet.
letim.